Je leto na okolju. 2013, se bliža koncu, vprašanje je, ali nismo bili, pričakovanja so bila velika, izpolnila so se nažalost tista, ki nam niso bila všeč. Govorili smo, med drugim, o povečanju davkov, o reze, oporabi, o slabšanju dužniške krizi, nažalost, bili deležni tega. Nihče ni takrat omenil, recimo, kašnega strašenja s Trojko, oni so to praktično že v žargonu. In zato bomo rekli, da je leto 2013, če bi ga gledali skozi numerološko, kolikor mi je to znano, je to izredno slabo leto in, recimo, k sreči, ga je konec. 2014 je, seveda, nova zgodba. Če Pričakujemo, da se bo v 2014, ki je z novim letom, cela zadeva bistveno spremenila in se bomo naenkrat zbudili v neki slani deželi in rekli: Wow, super, to je pa dobro. Potem seveda nima smisla, da gledate to oddajo še naprej. Kajti 2014 je samo logična raz, eh, nadgradnja 2013 in v sami osnovi naredimo razliko po starem kaldejskem štetju let. Ker imamo sedem planetov v obratnem vrstnem redu z njihovim hitrostjo, od Saturnina nazaj proti Luni, ko je lunarno leto, pride spet leto Saturn. Luna je najhitrejša, Saturn je najpočasnejši in gre potem počasi proti hitrim. Leto 2013 je bilo lunarno leto, leto 2014 je Saturnovo leto. Če je Saturnovo leto, vsi tisti, ki. Vedo vsaj štiri stavke ali pet v astrologiji, jih je zdaj že kar mrzlo, zapihalo in spreletelo, češ joj to pa je grozno. Spomnimo se recimo zadnjih nekaj let, ko smo imeli tudi venerino leto, pa smo nekako. Rekli, da ni nujno, da je Venera samo dobra, in tisto, eno leto, ni bilo nič dobre, od 2011 je bilo to one. Merkurjevo leto, s premem, smo že nekako bili malo manj veseli, kaj ti Merkur je lahko dobro, lahko je slab, odvisno od tega, kako je postavljen. Uh, za Luno rečemo, no, končno se bo nekaj začelo dogajati, in se je dogajalo, to, kar se je. Poglejmo, kaj je z Saturnom. Najprej moramo seveda vedeti, kaj Saturn je Saturn. Torej, v osnovi večina ljudi nažalost vedno reče, da je Saturn nekaj slabega. V osnovi vedno ljudje rečemo, da je tudi nekaj hladnega, ki torej je nekaj, kar prinaša nesrečo. Z nekoliko več poznavanja stvari pa seznanjenosti simboliko bomo to pustili ob strani, pa rekli, ni nujno. Torej, Saturn nam prinaša nesrečo, če se ničesar nismo naučili. Ker je v neki točki našega izigravanja, pa spnevedanja dovolj, in prinaša dost velike lekcije, da nas sesuje ob tla. In potem se iz tega nekaj naučimo, pa potem pa rečemo, no, da ne bi bilo bolje, če bi že to naredili sami sebe prej. To je pravzaprav največja lekcija Saturn. Saturn je učitelj. Saturn je tisti, ki nas ustavi, ki nas strezni za to, da nekaj spoznamo. To se pravi, tisti, ki nas spusti na realna tla. In leto 2014 je eno od takih let, kjer pride do streznitve. Če pa pogledamo zdaj na koncu 2013, pravzaprav. Malo iz nekega stranskega zornega kota, če bi lahko kar neke gledali naše dojemanje, naredimo malo igro. Mi vsi vemo, da je treba šparati, ampak nihče ne bi šparal. Mi se vsi več ali manj že zavedamo, kdo je povzročil krize. Razen tisti, ki se tega ne zavedajo, pa se nočejo zavedati, pa so jo povzročili. In tudi mi, ki še vedno mislimo, da bo od zgoraj nekaj prišlo, moramo pa sami nekaj napraviti. Saturn je tisti, ki bo rekel: poslušajte, zle pomišljanje je konec. Boste res kaj spremenili, boste kaj naredili ali vam moram prinesti še kakšno lekcijo. To je Saturnova vloga. To se pravi, če rečemo o tem, da bomo v neki točki pristali na nekem spoznanju, ki pomeni streznitev, ki pomeni aha, torej aha efekt, zdaj pa res je treba nekaj napraviti, potem je Saturn do prdošlu. Treba pa seveda reči, da Saturn ima tudi konec svojega ciklusa, oziroma svojega leta, kajti naslednje leto pride tisti, ki je nekoliko hitrejši od njega, in to je Jupiter. Za Saturnom, ki je hladen, pride Jupiter, ki sicer ni vroč, vsakakor je pa stvar ekspanzije. Ena od glavnih točk ali pa glavnih podarkov v tem letu je ravno to, da skozi te lekcije, ki bomo imeli, si bomo skozi leto 2014 naredili na nek način. Boljše življenje že premaknili, in predvidevam, da v recimo, drugem delu, ali pa vsaj v zadnji tretjini, bo zadeva nepremerno boljša kot je pa zdaj, vendar ne brez lekcij, ki jih moramo doseči. Ker, se, ker jih do zdaj nismo, pa krizo imamo zdaj praktično že pet let in čez, ker do zdaj še nismo tega naredili, se pravi, je zdaj potrebno ali se bo res zgodilo v 2014, da bi potem lahko šli naprej. Astrološko gledano je 2015 boljše. In spet se ne bo zgodilo, da bi rekli, 2014 do Sylvestrova bo tako, zbudili se v dobro leto. Ne, že 2014 se bo začelo kazati, v kateri smeri in tudi premiki se bodo kazali. To se pravi, leto 2014 je po eni strani leto streznitve, leto zaustavitve, leto lekcije in pa seveda s tem sami naredimo, da gremo naprej. Konec koncev. V samem začetku krize 2008 so nekateri zelo na lahko imeli celo zadevo, pa se je rekel: Ok, no, problem se le bo hitro in tako naprej. Potem se je ta zadeva iz ekonomske krize zavlekla v dolžinsko krizo. Potem so prišli nekateri, ki so rekli: Ta kriza bo trajala do 2015, kar se nam je takrat grozno zdelo. 2015 je praktično pojutrišnjem. Ampak, vmes so prišli tudi drugi, ki so rekli, da kriza bo trajala do 2019, čeprav se veda govorimo bolj v, v tem širšem okviru za transformacijo, ne pa za krizo samo kot tako. Ampak, transformacija nekega bančnega, nekega religioznega in še kdoje kašnega sistema nekako lepoteka hitro. Ne na zadnje smo recimo, ko smo prvič govorili o krizi 2012-2015, smo tudi rekli, da bo je recimo v. RKC je prišlo do izjemno velikih prememb, kar je bilo spet neki rečeno, ja, kako pa je to mogoče, zadeva, ki se je 2000 leti spremenjala. Pa vse, hudo se, zelo se spremenja. To se pravi, premembe, ki jih pred nekaj leti se jih ni dalo predvideti. In uh, najbolj tvrdovraten sektor je, seveda, tisti, ki so krizo spremenili. Še vedno pravim, da se bo na tem segmentu spremenilo marsikaj, in Saturn je tisti, ki prinaša stresnitve. Pustimo se presenetiti. 2013 nam je recimo prineslo uh, princip, kako, ali pa nek poskus, kako se lahko ukrade celo državo, to je recimo Cipran, in pa drugi poskus, kako se lahko narod upobere, torej pilotni poskus, kako se narod upobere še tisto, kar ima, to je recimo oboboženost mesta Detroit. Sreči, alternativni tisk je tako močan, da je tako jasno pokazal, da je to samo poskus, kako bi se to lahko aplikiralo na vse prebivalstvo. Upajmo, da je to bilo dovolj močno, da do tega ne bo prišlo. Če se vrnemo k letu 2014, kot neke vrste uh, letu. Ki nam bo, bo prineslo neke vrste spremembo. Potem, recimo, v celem, v horoskopu tega leta imamo še vedno, tako kot že nekaj let, tudi Pluton je najpočasnejši, Sonce in Pluton sta čisto skupaj. To se pravi, še vedno, kot že nekaj let zaporedoma, govorimo o izredno pomembnem času, o prelomnem času in ta. Dva, ne bosta več skupaj 15, bosta še nekje blizu 16, pa praktično ne, kar pomeni, da bo prememba, oziroma neke vrste sprostitev, že vidna. Pluton ne bo več tako blizu Soncu. Letos je izredno pomembno, da je tu čisto zraven, pravzaprav trije elementi, ki so skupaj v stopini in pol. To pomeni, da so v 360-stopinjskem krogu, so tri na eni majhni stopini, stopini in pol. Tisti tretji je Merkur. Ta Merkur prinaša zmožnost, zato je to letošnje zmožnosti. In vendar, ker je to vse skupaj v kozorogu, je to zmožnost, ki gre počasi. Zmožnost ne bo čisto na hitro. Če to celo zadevo nadgradimo še malo, tudi Luna je v tem letnem horoskopu v kozorogu, Luna pa govori o prebivalstvu. To se pravi, prebivalstvo se potegne nazaj. Prebivalstvo se zaveda določenih stvari, prebivalstvo ve, da ni dobro in je to sposobno in pripravljeno tudi sprejeti. To se pravi, če smo v 2013 nekako še razmišljali, da kaos se bo šlo, vmesno zdaj ne bomo več razmišljali, da bo se šlo, ker mora biti drugače. Tisto, kar je. Izrednega pomena, ko se pogovarjamo o Saturnovem letu, je treba reči, kakšna je njegova pozicija. Prvič je zelo močna, kajti še vedno je v, škorpion, v Škorpionu, se pravi v Plutonu in medsebojnem sprejemanju, kajti Pluton je v njegovem znamenju. In druga stvar, kar je, njegova pozicija v letnem horoskopu sploh ni slaba. Ravno nasprotno, dobro je. Torej, če lahko za Saturnovo omejevalno pozicijo sploh lahko rečemo, da je bila v letu 2014 dobra, kaj to pomeni? Učil nas bo, ne da bi nas rabu rušili, ne da bi nam rabu prinašali nesreče, ampak bomo njegove lekcije znali sprejeti. Iz mojega zornega kota astrologa je to ena izredna pozicija, zelo izredno dobra. Naslednja stvar, ki je v tem, v tem letu. Uh, uh, strašansko pomembno je to, da je v sami karti letne, uh, leta, zelo 1. januar, oposnoči se naredi, recimo ta karta. Je Mars v tehnici. Samo po sebi to ni nič tašnega, saj mars je v tehnici vsake dve leti, to se pravi, m, vedno je dva meseca v enem znamenju, to se pravi, iz tega bi rekli nič posebnega. Ampak tokrat je posebno. Posebno je zaradi tega, ker uh, Mars ni vsako leto retrograden. Je vsaki dve leti in še nekaj retrograden, in letos je. Kaj pa to pomeni? To pomeni, da namesto, da bi po dveh mesecih, nekje recimo konec februarja ali marca, že odšel v Škorpiona in po svoji poti naprej, se bo obrnil na svoji poti in bo v tehnici praktično pol leta. Moramo vedeti, kaj Mars v tehnici pomeni. Mars pomeni prizadevanje, energijo, tudi bitko, če hočemo, a tehnika pa pomeni ravnotežje. Iz tega bi lahko rekli, da je to nasplošno, tudi integralno v položaj, ki ga imamo vsak človek in družba, posebej, da eh, govorimo, da si prizadevamo za neko drugo, drugačno ravnotežje. To se pravi iskanje drugačnega ravnotežja v letu 2014, kar spet ni slaba informacija. Torej, slaba informacija je to, kar smo si do zdaj naredili, informacija v 2014, pa na nek način imam za. Prilično boljše od teh, kar so bile zdaj. Še vedno, seveda, je zdaj to nasprotje med tistim, kar je treba narediti, in kar, kar kot rečemo, ko nas čaka neka velika naloga, se nikoli nismo, ker smo dosti veseli, da bi se jo lotili. To se pravi, še vedno iskanje nekih možnosti, kaj pa če bi, kaj pa če ne bi. Sonce in Saturnus sta si diametralno nasproti, kar pomeni, da še vedno iščemo, kdo bi lahko bil kriv, kaj ti z bo verjetno nekaj naredil. Vendar Saturn je tukaj tako močen, da pravi: ne, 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 da je moramo realno pogledati, kaj bomo napravili. To se pravi, vsega bo v tem letu. Uh, Mars je slabo postavljen z uranom, in vendar, Mars gre že naprej. To je se pravi, neka vrste posledica nečesa, kar je bilo, kar smo si zapravili, uh, kar smo zrušili ravnoteže, zdaj moramo popravljati za nazaj, iskat novo ravnotežje. Tu je, recimo. En tašen uh, del uh, informacije. Uh, če rečemo, recimo, da uh, so Slunece in Pluton, ki sem jo omenil prej, tako torej da Pluton je generacijski, govorimo o uh, uh, spremembi na dolgi rok, Merkur je nekoliko krajši v tem letu, tu, uh, govori o spremembi, ki bo prišla skozi čas, skozi leto, ne na enkrat. Naslednja taka zadeva, ki jo moramo pogledati, je, da so najtačniši aspekt, ki se je vedno do zdaj izkazal za nekaj, kar je ključnega. Ta aspekt letos pripada Luni in pa istočasno Neptunu. Povezana sta sicer dobro, vendar pa oba sta predvsej nestvarna. Po eni strani bomo rekli, o neke vrste občutljivosti. Razmahu, na primer, duhovnosti, pa tudi religije. Predvidevam torej, da bo v tem času neke pojačane krize, spet recimo religija, vključno s RKC-jem, ki nekako določene zadeve postavlja na svoje mesto, ali kakorkoli bomo temu recimo, rekli, pustimo to analitiko. Da bo spet dobil nekako priveljavi, ker ljudje v krizi vedno iščejo nekoga. To se pravi, ali iščejo šlogarce, ali iščejo nekoga, ki jim mu moijo okali naravi, ali pa iščejo recimo nekega ali Boga ali kogarkoli. To je v naši naravi. In Luna in Neptun sta ravno tista, ki pravzaprav dajeta na nek način možnost ljudem neke vrste pribežališča, torej pribežališče, da ni tako hudo, kot je sicer. Torej v, v samem tem ni nič slabega. Nekoliko slabše je to, da za materialne načrte ne bo prave odločnosti, kar sem omenil iz nekega drugega zornega kota, že prej, čakanje na nekoga drugega, da bo to naredil. Uh, tisto, kar je pa pri celi zadevi tega, uh, uh, v 2014. letu pomembnega aspekta, najbolje, sta pa dve točki. Prva je to, da se pojavi upanje. Za katero pomeni uh, uh, samo stvar časa, kdaj se lahko izpolni. To se pravi, če je 2013 v, v določeni meri pomenilo leto brez upa, čeprav tega nikoli nismo rekli, ampak se vemo, kako se počutimo, ja, potem ta aspekt kaže, da se bo pojavilo upanje, kar pomeni tudi, če ne zdaj. Bo pa enkrat drugič boljše in gremo proti ven, tudi če morda ta trenutek še nismo naredili koraka. Ne pozabimo, da Saturn, ki je letni vladar leta 2014, je rimski mitološki bog časa, kar pomeni, vzemite si čas. Bo, ampak ne bo takoj, vzemite si čas. In druga taka točka, prvo je to upanje, druga točka je pa neka širša zavest, nekaj se dogaja. Ali širša zavest, vemo, na čem smo, ki jo danes še nimamo dovolj. Ali širša zavest, vemo, kaj se da spremeniti. In vprašanje zdaj je zdaj samo prvič, kdo bo, drugič pa ok, vsi bomo, ampak kdo je zdaj to vsi? In to je recimo ta Luna Neptun, ki se mi zdi eno dobr element v tem letnem horoskopu, kajti zadnjih nekaj let smo imeli tisti najnatančnejši aspekt, običajno, kar ne prijeten, inžalost smo po enem letu lahko rekli. Sori, ravno tako, recimo, je tudi bilo. Upamo, da bo tudi letos zdržal, ker to v principu sploh ni tako slabo. Če gremo danes na internet, pogledamo veliko raznih napovedi, kaj se bo vse v 2014 dogajalo, tudi zunaj astrološkega, od tega, da bo kaj svetu, komet blizu Marsa v letu 2014, do tega, recimo, da. Bojo zgradili novi World Trade Center v, v New Yorku, šahhajski stolp in podobne stvari. Do tega, da recimo trendi kažejo eno zanimivo zadevo, da recimo ima internet počasi že večji doseg od televizije, kar se do zdaj ni dogajalo: televizija pada, internet roste. In pa seveda še kašno manj prijetno stvar, to, da, recimo, da je zaživelo single supervisory mechanism, se pravi evropski bančni sistem preverbe, kar pomeni, da se lahko. Evropska banka upikne v katero koli banko, če se hoče, brez pravega razloga, kar pa ni glej najboljše, recimo za male države kot je naša. Pričakajeno, da se navedi, če gremo na internetu, je še veliko, veliko več. En splošni trend, ki se bo v 2014 še nadaljeval, je ta, da. Če govorimo o padanju okosnjakov iz Omara, ki je kombinacija Saturn in Plutona, kar velja že, že nekaj časa, seveda je 2014 imata še veliko dela, naših okosnjakov v Omarah ne bi kaj dosti prav, ker vemo, kje so. To se pravi Marsi, za marsikateri te velike emote, pa še niso prišli na vrsto. In Saturnova pot je takšna, da do samega konca. Do 23. decembra bo potoval po Škorpionu, 23. decembra 2014 prideluje v Strelca, kar pomeni, da bi morali do takrat, košnjači, kolikor jih je, pasti za umor. Ne bo ravno tako. Ne bo pa zaradi tega, ker bo vstopil v Strelca, bo prišel spomladi 2015, bo prišel čas za njegovo retrogradnost. Kar pomeni, da bo šel še malo nazaj, in šel bo dovolj nazaj, da bo še mejčko nastopil za ne dva, tri mesece v, v Škorpiona, se pravi spet v zamenjavo energij s Plutonom, ki jo bo sta za pol leta že nekako popustila, dokler bo on v Streljcu. In to bo potem čas od 15. junija, pa torej nekje do sredine, septembra 2015, ker lahko pričakujemo, da kolikor oko snajkov še ni padlo ven, takrat bojo pa intenzivno padali, pa da jim okuvertirati, pa da vidimo, kako bo celá zadeva šla. V tem letu pa je Saturn, v vseh časih v Škorpionu, se pravi, prinaša v nas razne probleme, ki jih imenujemo, košnjaki, takšne, ki smo jih dolgo časa uh, zanemarjali in ki smo jih skrivali, zato da bi se na tem nekaj naučili in da bi, po možnosti, počistili nekaj za nazaj. Zato se ta stvar tudi dogaja. To je tudi konec konca na svetovnem uh, nivoju. Uh, naprimer, Ne na zadnje, recimo, ne vemo, kaj se je dogajalo v Siriji. Oziroma, če, če se omrežemo, recimo, tiste avgustovski napad. Malo kdo ve, alternativni tisk, ve, da so ameriške ladje proti Siriji krenile približno pet dni prej, prednji od okemičnega napada sploh prišlo. Take zadeve, a ne govorimo o tem. Če imamo te informacije, začnemo gledati, povezovati, pa vidimo, da marsikaj ne štima. In konc koncev, neka taka huda zadeva, ki jo je 2010, uh, ob neki veliki uh, konfiguraciji, ki so jo takrat zelo močno omenjali, na isti dan je bil Wikileaks, ki smo ga takrat gledali kot nekako kot eno zadevo, pa se je pokazal za enega od najpomembnejših dogodkov v zadnjem času. Enako je tudi Snowden iz leta 2013. Danes prihajamo, pač kaj vse to pomeni. Začemo to dobro? Razposebeščanje ljudi, samo zaradi tega, Zato, da ljudje vejo, s kom imamo posla, oziroma kdo so tisti, ki nas vodijo. Če v tem našem pregledu gremo nekoliko naprej, pa recimo, kaj je z našo ljubo Slovenijo, kaj naj bi to leto prineslo naši državi. Po mojem, kar veliko. Torej, tisti isti Pluton, za katerega pravimo, da je generacijski, ki je nekaj let, kajti Pluton je zdaj na 11, kot je Roger, oziroma 10, 11, je zelo počasen, vsako letošnjo stopinjo in tako naprej, se giblje natančno v takozvanej prvi astrološki hiši naše države, kjer imamo med drugim Uran in Neptuna v kombinaciji. To pa mislim, da smo že nekajkrat omenili, da je princ prevedanja. Sprevedanja pri nas je veliko več, kot bi si kašni črno-gledi lahko mislili, torej, od tega, da si mislimo, kaj smo po resnici, nismo pa potem nas pa tu in tam, recimo, kdo strezni. In kaj je boljšega, kot da Pluton pride na to našo točko sprevedanja, pa naredi z njo tisto, kar Pluton dela najbolje. Kaj dela najbolje? Uničuje. To je stvar naslednjih, recimo, dveh let. Se pravi, v naslednjih dveh letih, in če je 2014, je že prvo teh dveh let, je spoznanje, da pravzaprav, pravzaprav sploh nismo to, kar mislimo, da smo, in da je treba celoto zadevo močno, močno prerešiti, če hočemo, da se enkrat izvlečemo iz cele zadeve. Da bi bila stvar manj prijetna, se v karti leta 2014 tvori nek. Privilžen, recimo, Veliki križ, ni čisto pravi Veliki križ, ampak na našo žalost se ta Veliki križ prilično dobro poklopi z našim horoskopom, slovenskim. Veliki križ je pa hudo, hudo močna uh, energija. To se pravi, kjer oplete druge tujce, kjer oplete recimo v našem horoskopu deveto hišo, hišo prava. Verjetno ni treba posebej povedati, da je pravni sistem oziroma pravosodni sistem en od najslabše delujočih pri nas in je celo gojišče za vse razne zadeve, ki danes spadajo iz, iz omara. Ne? Tu nismo odkrili, verjetno, nič novega. To se pravi, spet z uranom v ovnu, v polju sprememb, spremembe so nujne, ampak kdo bo spremenil? Ali je ta predsednica vlade prava? Dajmo jo zabrisa dol, pa da je nekaj drugega. Ampak ta je zdaj pravi. Spet smo pri tem, da dejansko nimamo pravega odgovora in jasno, da astrologi ne navijamo za nikogar. To se pravi, spremembe so vendar očitno najprej se moramo srezeniti, da pravzaprav to sploh ni tisto in da ne vemo, zakaj imamo državo in ali to sploh je. Država ali je to neki vazal nečesa, ali pravzaprav lahko samo čakamo, ali moramo nekaj napraviti. Svet pravi, da je treba nekaj napraviti. Mi smo navajeni čakati. Pustimo se presenetiti. Letošnje leto so pritiski zelo veliki, in pa stresnitev, ravno tako zelo velika. Planeti zelo močni, recimo v znamenju Коzoroga, v naši prvi hiši, to se pravi narodna zavest po eni strani, istočasno pa zavest s kisnim preokusom, pri okusom, zato ker gledamo v neko gledalo, ki ga ne bi radi videli. To bo leto 2014. Razmeroma preprosto. Tuina, naprimer, ki se jo stalno bojimo, astrologsko, moram priznati, da se mi ta zadeva ne zdi tako grozna. To se pravi na nek način v tej tujini imamo tudi Jupitra na nekih dobrih točkah, imamo Marsa, ki, ki od nas zahteva in nas pritiska, v redu, pritiski z tujine, jasno, vse jih imajo vse države, ne samo mi. In vendar neki elementi pravijo, da bi ta tuina lahko pomenila na nek način tudi razumevanje ali pa pomoč. To ne pomeni gledanje skozi prste, ker danes ni več čas za gledanje skozi prste. Kar pomeni, da lahko bi bila tudi neke vrste poravnava, drugačna pozicija. Vendar, seveda, pri tem je treba biti takoj malo bolj trezen in pa reči: Ja, pozicija in ja, ponujena roka, ampak ali znamo ponujeno roko sprejeti? Dajmo se vprašati, ali znamo to tudi sami napraviti. Dajmo si enkrat dopovedati, da se bomo 2014 in 2015 nam bo to definitivno sloveni povedalo, ne znamo se voditi, ne znamo se upravljati, ne znamo vladati. Tisoč let nismo znali, pa še zdaj ne znamo, koliko let bomo potrebovali, da bomo to ugotovili. Super bi bilo, če bi to ugotovili, že kar v 2014, ki pravimo, da je Saturn prišel, nekaj nas je učil, in gremo končno lahko naprej. Upajmo. Ena od tašnih točk, ki so v astrologiji, zelo pomembne, so tudi mrki. V letu 2014 so štirje, uh, predvsem prva dva. In pa seveda še ta zadnji, to se pravi, prva dva sta v aprilu, potem sta dva v oktobru, tisti tretji, to se pravi 8. oktober, na nek način niti ni slabo postavljen, recimo za Slovenijo, ostali tri pa so. Delajo, torej v, v prvih dveh aprilskih se tvori zelo jasen križ in to na našo žalost. Ne, sestavljena je kašno Luno, ki je zelo hitra, pa velja samo en dan, ali pa Merkur, ki je zelo hitro, pa velja tri, četiri dni, pogrepa je skrižava in ah, pa rečemo, super, krasno. Ne, nimamo te sreče. Mars je od teh najpočasnejši, a že Mars je tukaj cel teden ali dva, se pravi, kar velja. Potem je tu Jupiter, potem je tu Uran, to je Pluton. To se pravi, četiri najprijetnejša, v kardinalnih, glavnih, to se pravi, kar bodo prinesli, ne samo za Slovenijo, tudi sicer za svet. Kateri koli države se bodo dotaknili, ali recimo, kaj se federalno rezerv, banke naprimer, ali nečem, ali recimo, če bi šli karto nekaj voditeljev. Seveda je astrologija zdaj lahko iz tega naredila cel šop nekih kart. Zdaj moramo gledati, kaj se lahko zgodi Merklovi ali pa kitajskemu predsedniku Baraku, Obami, ne vem kamu. Tako pač astrologija to dela. Seveda to presega nek naš krog, zato se ustavimo približno kdaj takrat. Govorili smo že v samem začetku, navdaje, da je leto za spremembe, ampak spremembe se ne zgodijo, če te nekaj ne brsne. To se pravi, brsneš nekaj, kar je težkega, kar je močnega, kar ti naredi nesrečo, pritisk. In takšni, recimo, dva mrka s kardinalnim križem, boljšega ni kot to. To se pravi, prinesla bosta v aprilu neke dogodke, katerih posledica pomenili, bo, bodo pomenile premik. V našem slovenskem horoskopu je prvi mrk, ki je 15. aprila, ascendant eh, praktično je točno na ustavi, torej da se ta zadeva se dogaja v, v znamenju Ovna, tehnice, kardinalnih znakov in je zelo blizu eh, našega mrka, -ja. to se pravi eh, statusa naše države ali pa naše vlade. Ali se bo naša vlada takrat zamajala ali bo takrat padla. Prašanje. Jaz celo mislim, da ne. Je pa vprašanje, kako bo na te pritiske morala reagirati. Prašaj je tudi za vesti ljudi do takrat. Ali bo takrat še vedno dovolj, samo da zavoham nekaj krvi, pa da recimo vlada pade, ali bo morda spremenba že taka, da bomo začeli gledati malo drugače. Da je morda treba spremeniti recimo odnos ali pa paradigmo. Drugi, ta mrk 29. aprila, samo neko logično nadaljevanje. Jaz bi se, kar se tega zornega kota tiče, ostavil samo še na 23. oktobru, na zadnjem mrku tega leta, kjer je recimo izredno močna koncentracija v četrti hiši, to se pravi hiši temeljev in pa nažalost tudi astrološko gledano hiši konca. Tukaj je. Povezava z našo karto, Republika Slovenija je najmočnejša. Ascendant je natančno nasproti našemu Saturnu, ki ga imamo v prvi hiši. To pa je: ustavi se, strezni se, pomisli, kaj boš naprej, ali te pa pač več ni. Saturn je na nek način, kot bi celo državo postavili v zapor ali pa bi zategnili ročno zavoro. Govorim seveda v simboliki, ker nisem jasno videti, kaj bi se takrat fizično lahko dogajalo. In tisto, kar je še slabše, je to, da se mrk dogaja na pol stopinje stran od našega MC, -ja, oziroma vrh neba, vrha neba. Takrat bo naša država pa v resnih težavah. Ali to pomeni, da pride trojka? Vprašanje je, če to, da pride trojka, res tako strašansko slabo, analitiki si niso na jasnem. Morda ne bi bilo slabo, da bi nekdo odzunil redo, red, ki ga mi že tisoč let ne znamo delati, kot v teh 23 let ne, ne? ne vemo. Jaz ne navijam za to, ker to prav gotovo ni dobro. Ampak vsekakor bo ta mrk prinesel, da se bodo stvari pa res premaknile. Upamo, da se boje premaknili v naše dobro, kajti mrk ne pomeni, da mora država propasti, da mora oditi, ampak samo mrk pomeni, da mora nekaj znotraj tega, da bi na temelju tega nastalo nekaj novega. Torej, jemlimo celo zadevo, če se da, pokojno, potencialno ugodno, če bomo dovolj pametni do takrat. In še recimo ene dve malej karti, ki uh, jih, predvsem, ekonomisti. Tuvajo v ezir, to se pravi pomladni, pomladni, jesenski, ko slonce pride v Avni in pa slonce pride v Tehnico, se pravi prvi spomladanski, prvi jesenski dan. Ekonomisti oziroma astrološki, astrološki, ekonomski analitiki, recimo, da imajo tem kartam zelo, zelo velik pomen. In ko sem to omenil lani ali predlani, kar nekaj. Tih uh, kart je vsebovalo zelo močen in neprijeten stik Merkurja in Neptuna. Merkur govori o financah, to se pravi o ekonomiji. Neptun pa je tisti, ki lažnive, oziroma prinaša neke vrste ali prevare, ali neporazume, ali izgube informacij, ali karkoli že, vsekakor na jasnosti. Torej, uh, Pamladanska točka 2014 ima zelo jasno napadena, ta dva sta še vedno skupaj. To se pravi. Težave še niso končane, še vedno se natančno ne ve, kaj bi se lahko naredilo, kaj se ne bi naredilo, torej neke vrste nered, in pa spoznanje, joj, če bi tu in tu, in tu imeli red, bi bilo bolje. Zaradi tega, seveda, po eni strani je še vedno strah in še vedno živčnost, govorimo spomladi. Ampak istočasno, ker sta pa v dobrem položaju, pa že govori o neke vrste zavedanju, kaj je treba narediti. Predvidevam torej, da bo ta karta pomladne točke. Ki potem pomeni, da je dogajanje v letu 2014, skozi poletje naprej, že prineslo, da vemo, kaj storiti. Govorimo, prosim, o ekonomskem uh, uh, sektorju, o financah. Ali bo moralo do tega priti za, recimo, na ta način, da bo dejansko ZDA prej bankrotirale ali ne. Upajmo, da ne bo treba, upajmo, da bo ta stresnicev prišla brez tega. Jesenska karta je, kar se tega, neprimer, tega tiče, neprimerno boljša. To se pravi. Sonce, ki vstopa v tehnico, je v razmeroma dobrem položaju z Venero, ki je tu postavljena dobro. Venera je bogatstvo, venera je na nek način, ker je v eh, divjici stvar kontrolirana, to se pravi, eh, natančno se ve, kaj smemo, kaj zmoremo, kam lahko gremo, kam ne moremo iti. Eh, Saturn, letni vladar tega leta, je v tej karti jesenske točke izredno dobro postavljen. Spremembe, počasti, ki grejo na boljše, in kar je morda še najpomembnejše, Jupiter se tukaj kaže kot en fantastično dober izhod. Postavljen v 12. hišo, te karte 12. hiša, Jupitrova domača hiša, to pomeni kot Angel na rami. Izvlekli smo se, grejo na boljše. Zelo dobro je postavljen, in po mojem, tukaj predstavlja neke vrste napoved. Govorimo pa o jesenski točki, se pravi konec septembra. Kot izhod proti letu 2015, ki je pa že itak Jupitrovo leto in bi moralo glede na 2013-2014 v tem trendu pomeniti neprimerno boljše leto.